Omar Nabar je za pesem Žame takoj dobil idejo, kako bo videti video spot. Za glavnega akterja v spotu pa si ni želel nikogar drugega kot našega igralca Borisa Cavazzo. Mi je tako malo zažugal, ne me vikat, ne, in to mi je bilo zelo všeč, da je bilo zelo na hitrca, kljub nekako generacijski razliki, smo zelo hitro padli na isto valovno dolžino in pol je sam zlaufal. Kje bom zdaj sanjal žamet? On me je enkrat vprašal, če bi hotel to delati, sem rekel, seveda, zakaj pa ne, ne. Že s ozirom na to, da mi je njegov glas všeč, ne, njegove pesmi. No, to me veseli. Ne, pa ti neče zdaj ne piham na dušo. Ne. Sej. Ne. Kje si zdaj, ti princeska? Te že tako oblečajo, da se počutiš kot brezdomc, ne. Sam še tistega bi moral prodajati, kaže, no. A ja, Kralji ulice. Kralja ulice, ja. Veš, to se nismo spomnili. Ob snemanju mu ni bilo neprijetno. No, jaz sem le pričakoval, veš, kaj sem porival ti zviček, da bi ga rekel, Vasa, lej, a tako slabo ti gre, a ja, češ kaj drobiš. Da, pa se ni zgodil. Rekl, lež se, ne, pokri se s časopisom, sem se pokril, sem jemal ven neke cote tam, ja. Ne, z, mislim, normalno, ne, živiš pač, ti si 5 ur kot klošar, ne. Tako da, zaslužil pa nisem reč, ne, mislim, tako je. Tako je, edino, par neki drobiš. Edino on mi je dal. Dva kovančka. To je bil prvi video spot, v katerem je zaigral Boris Cavazzo. Zanj je bila to lepa izkušnja, ki jo bo z veseljem še kdaj ponovil. Zdaj, za prihodnji video, ne, da lahko spet vzame za kakšnega frajerja. Aha, no, to držim za besedo. Tako da ne bom sam kloša, ne. Evo, sva zmenjena. Evo, roka, tako. Evo, sva zmenjena.